Dobrodošli, bratje in sestre. Lep dan želim vsem, dobrodošli. Slava Vsevišjemu, slava rodu, slava veliki pan slovenski domovini v ustanavljanju. Bom počakal, da se nas nabere še več. In govoril bom počasi, tako da tudi tisti, ki ne pripadajo govornemu področju Slovenije, slovenskega jezika, razumejo, lahko razumejo, kaj govorim. Dobrodošli vsi. Evo tako, samo da si jaz naredim duhovno cigareto, pa bomo začeli. Evo ga tako. Upam, da ste vsi v redu. Upam, da vam nič ne manjka. Če komu nekaj ne štima, ima sigurno viška nečesa, ne? Pa naj se tega viška znebi. Evo tako. Še enkrat lep pozdrav vsem. Jaz bom kar začel, samo da se slečem, ker imam tu vroče in si lepo pošteno zakuro. Ne šparam drva, ne šparam. Vsak normalen, zdrav človek ima rad toploto. In vsak živi v miru, ljubezni, toploti, dobroti. Če pa ne živi, in v harmoniji seveda, če pa ne živi, ima pa sedaj idealno priliko, da si uredi življenje tako in da enostavno doseže vse, vse je na razpolago, znanja so na razpolago, vse imate, da lahko dosežete stanje popolnega notranjega zadovoljstva in miru. A to želite ali hočete? Jaz ne vem, ne? Tako kot ne vem, koliko ste sposobni, ne? Tega vreč stran od sebe, kar vas bremeni, oziroma razrešiti. Ne? To ne vem, to vsak zase mora najbolj vedeti. Evo tako, pa bomo kar začeli. Postavljali ste mi vprašanja na Messenger in tudi prošnje naj pojasnim velikonočne oziroma te božične praznike. Pa bom jaz to na kratko pojasnil, tako da vsi lahko vemo, zakaj gre. Gre za vsakoletni ciklus. Danes je 21.12. In to ni nič drugega kot smrt Jezusa Kristusa. Kaj simbolizira v Svetem pismu Jezus Kristus? Jezus Kristus simbolizira med drugim tudi sonce. Danes je sonce na najnižji točki in iznad sonca se nahajajo ozvezdja v obliki križa. Če si pravilno prevedemo tekst iz Biblije, iz Svetega pisma, potem lahko ugotovimo, da je to samo, Bog si ga vedi, katera kopija katerih tekstov iz pradavne preteklosti. In nažalost je to velika manipulacija za tiste, ki bukvalno berejo Sveto pismo tako, kot je napisano. Se pravi za vse tiste, ki se niso naučili brati med vrsticami. Torej je danes sonce na najnižji točki, lahko rečemo, da je umrlo na križu. In 25.12. bo sonce zopet vzšlo, se pravi ponovno se bo rodilo. Tako da lahko gledamo na ta dogodek oziroma na ta del ciklusa, ne, kot na ponovno rojstvo sonca. Se pravi, danes je smrt sonca. Bolj enostavno jaz tega nisem v stanju oziroma
ne znam razložiti. Česa se ljudje veselijo, česa se ne veselijo, vse je to individualno, a ne? Kaj ljudje slavijo, kaj ne slavijo, je zopet individualno. In žalostno je, če ima leto 365 dni po tem satanističnem koledarju, ne? Je žalostno, da se ljudje ne veselijo soncu in življenju vsak dan. Žalostno je, če se vsako noč pred zatonom sonca ne zahvalijo soncu. In če ne, če se zjutraj ne zbudijo z veseljem, ker je sonce zopet prisotno. Tako se izmenjava to noč in dan, človek odtujen od sebe, odtujen od narave, pa enostavno ne živi neločeno od narave in od kozmičnih dogajanj. Tako da, če gledamo skozi ta aspekt, vidimo, koliko smo deformirani, koliko smo spreparirani, koliko smo odtujeni od sebe, od svoje prave narave in od narave, v kateri bivamo. Najkrajšo tukaj vleče populacija, ki živi v velikih mestih, kajti stavbe, narejene v velikih mestih, onemogočajo, energetsko informacijsko polje in fizično telo bivajočih v urbanih sredinah dobilo zadostno količino zemeljskega magnetizma oziroma megetizma. Tako da lahko mirno trdimo, da ljudje, ki živijo v urbanih sredinah, da so v bistvu v vlogi piščancev na farmi, in da živijo popolnoma zgrešeno življenje. Nažalost je to tako. Tudi ko izrečeš besedo narava, si populacija, ki živi v velikih mestih, pod naravo predstavlja park ali pa si predstavlja karkoli, se pravi, odtujena je od pojma narave, in odtujenja je od poznanja, da je človek samo del matere narave. Človek je samo del matere narave in koliko je ta civilizacija šla daleč v izginutje oziroma v propad, ne, spoznamo potem, ko spremljamo ljudi in vidimo, kako živijo. Se pravi, način življenja, ne, je tak, da človek, da zahteva od človeka, da je odtujen od narave, da je odtujen od samega sebe. Sedaj imate tisti, ki ste prepoznali odtujenost, idealno priliko, da se zopet zlijete s seboj v eno, v celoto in da zadihate z naravo, katere del ste. Toliko o tem prazniku. Druga stvar. Večinska populacija je tako spreparirana, tako sprogramirana, da se ne zaveda, da je v vlogi parazita. Se pravi, s tem, ko hodiš v službo, s tem, ko vzdržuješ obstoječi antisistem, sodeluješ pri parazitizmu. Kajti tukaj bom omenil, kaj je to invazivna vrsta. Če pogledamo, je to nekaj, kar škoduje naravi. Kaj škoduje naravi? Anglosaksonska civilizacija in njen pristop. Se pravi, samo jemlje, lasti si tako imenovane resurse, brez zavesti, da je mati zemlja živo bitje, ki ima svojo zavest, kako je ranjena, kako je poškodovana, lahko vsak zdravorazumski človek sam spozna. Uničili smo več kot 70% rastlinskih vrst
in uničili smo več kot 40% živalskih vrst. Uničili. To pomeni, da je človeštvo uničevalec. Zavest človeštva je na nivoju zavesti rakastih celic, ki se ne zavedajo, da bodo same izginile z obličja zemlje tisti trenutek, ko ne bodo mogle več kaj žreti. In človeštvo je v vlogi tega, ki žre mater zemljo, ki uničuje biološke oblike življenja na zemlji. Ali? In najhuje je to, da si je to težko priznati. Še najhuje si je to priznati na nivoju ego uma. In če pogledate, delimo ta svet s pohlepnimi ljudmi, ki jih več sploh ne moremo imenovati človek. Vsi samo gledajo, kaj bodo pridobili, kaj bodo dobili in celo tako nesramni so, da zahtevajo in če ne dobijo, obsojajo, če ne dobijo, udarjajo, šimfajo, katerikoli izraz lahko uporabite. Na nivoju svinje so, ki izraža, ne, svinja zmeraj izraža nezadovoljstvo, če v korito ne dobi zaželjenega. Tako da, če primerjamo stopnjo zavesti človeka in svinje, ugotovimo, da svinja ima višjo zavest od človeka. Zakaj? Ker svinja globoko v sebi čuti, da jo bodo pojedli. Saj je ne hranijo za okras, ampak jo hranijo za to, da pojejo njeno meso, ko ona zapusti svoje telo. Se pravi, človek se pa z vsemi kriplji sedaj bori proti temu, kar lahko imenujemo depopulacija. Vkolikor je človeštvo na tako nizki stopnji razvoja, da ne dojame, da je samo kreiralo svoje gospodarje in da je soodgovorno za to, da bo uničeno, tak je svetovni plan. Nisem si ga jaz izmislil. Ne? Če človeštvo sebe ponižalo na nivo svinje ali pa celo pod ta nivo, potem se bo človeštvo drlo in bunilo na vse kriplje in se trudilo, da ne bi slučajno bilo med večino, ki ni v planu, da preživi. Jaz namerno iz tega zornega kota govorim zato, da bi vi kot zavestna duhovna bitja prepoznali mehanizme z tega aspekta, ker večina vas z tega aspekta sploh ni razmišljala. Se pravi, da hazarska mafija z vsem, kar ima, ali pa imenujemo to temne sile, no človeštvo gledajo kot na vzrejne živali, vendar so prekratki, da bi meso poklanih vzrejnih živali uporabili za nekaj dobrega. Je pa res, da umirajočim jemljajo organe. Nikoli ne jemljajo organe nekomu, ki je že zapustil telo. In vsak, ki vam govori neke pravljice, neke, ki vam daje neke rožnate slike, je sam v veliki zablodi in potem v zablodo spravlja tudi vse ostale. Se pravi, ta trenutek je potrebno dvigniti svojo zavest in ugotoviti, da je vsaka nevarnost znotraj nas samih. Potrebno je ugotoviti, da je človek sam sebi najhujši sovražnik. Potrebno je priti do tega, da se človek
enostavno glede na potrebo po preživetju, ki je sedaj prisotna, posveti samemu sebi in da znotraj sebe spremeni vse, kar je možno, kaj ti posledično, samo to je mehanizem, edini mehanizem, posledično se spremeni tudi zunanji svet. Ne? Samo to je treba dojeti. Slavit Božič, joj, ajde, gremo, žurka, fuzbal, pičke materine. To ne pripelja nikamor. Rešitev je v samospoznanju in v spremembi samega sebe, znotraj sebe. Potrebno si je reči sledečo stvar. Najnižje sem na družbeni lestvici, določen za to, da izginem kot duhovno bitje, utelešeno v tem telesu, da sem jaz in moji potomci predviden za transhumanizem, za cepljenja, za ne vem kaj še vse, treba si je v glavnem naliti čistega vina. Kaj je še potrebno narediti? Nehat hraniti do obisti sprijani sistem. To je treba narediti. Kaj ti not v samem sistemu, kakorkoli ga imenujemo, država, korporacija, kakorkoli, ni rešitve. Enostavno, ni rešitve. Konec. In več posameznikov to dojame, več možnosti je, da človeštvo obstane. Tukaj ljudje gojijo napačno predstavo, mislijo na celoto, kot človeštvo kot celoto. Ne, ne, ne. Samo najredkejši preživijo to, kar sedaj prihaja. Najredkejši. Kaj je ovira? Ovira je neprepoznavanje tega, kar dejansko svoboda je. Svoboden človek ni odvisen od denarja. Svoboden človek ni odvisen od države, od korporacije, od bank, od te tehnologije, ki jo uporabljamo. Svoboden človek ve, da mu je vse to dano na uporabo, ampak ni odvisen od tega. Se pravi, zlahka se katerikoli trenutek odreče državi, korporaciji, zdravilom, tej tehnologiji, čemorkoli, kar ga drži v suženstvu oziroma v ujetosti. Kaj pa počne populacija? To ujetost in odvisnost, ki izhaja iz ujetosti, še potencira. Ok, v redu. So pač na taki stopnji razumevanja, a ne? In naj počnejo karkoli hočejo, vendar jaz nisem tisti, ki bi to počel. In to isto spoznanje velja za vas, za vsakega posameznika. Kaj dela družba? Teži k temu, da vas izolira, šikanira vas, smeje se iz vas, da ste teoretik zarote, da ste bluzator, da ste ne vem kaj, ne vem kakve etikete vse vam daje, zakaj. Ker je v ozadju program, če mi vsi gremo v neobstoj, če mi vsi gremo v greznico, če vsi mi izginemo, moraš tudi ti. Se pravi, na vsak način okolje teži k temu, da če je njemu slabo, da mora biti tudi tebi. Da če oni v nekaj verjamejo, moraš tudi ti. Če oni gledajo televizijo, moraš tudi ti. Če oni plačujejo davke, moraš tudi ti. Če so oni budale, moraš biti tudi ti. Če so oni nevedni, moraš biti tudi ti. Se pravi, da negativno polarizirana populacija od nas zahteva, da se mi prilagajamo tej populaciji ali večini. Če to počnete, ste idiot. Ali pa ne vede, vse idiot ne vede. Tako da ne bi bil kdo užaljen.
Vsak od nas je odgovoren za svoje življenje, za svoje zdravje. Vsak od nas je tisti, ki dela meje, omejitve, ki enostavno eliminira slabo družbo, ki se odreče negativno polariziranemu okolju, ki se odreče parazitom. Najbolj se to vidi, ko imamo srečanja domorodne skupnosti. Kurbe kasirajo vnaprej. Kurbe določijo, koliko moraš plačati. Zadnja srečanja domorodne skupnosti so presežena. Na kak način? Škatlico, z lepo škatlo, en dar. Prispevaj. Kaj je najhuje ta trenutek? Da ti parazitirani oziroma paraziti na dveh nogah nimajo zavesti, da morajo dati. Po čem jih prepoznamo? Oni so nesrečni. Oni so zagrenjeni. Oni samo funkcionirajo po principu, da bodo dobili in istočasno so okuženi s potrošniško mentaliteto. Se pravi, s kako pravico pričakuješ, da boš dobil, če nič nisi dal? In nova družba, ki jo ustvarjamo preko domorodnih skupnosti, bazira na darovanju, na dajanju. Ker kdor ne daruje, ne osreči drugega, potem mu drugi ne reflektira sreče. To se je najbolj videlo na našem zadnjem srečanju gor v Malečniku pri Mariboru, ko naj bi se pele vesele pesmi, pa je sama zagrenjenost žarela iz tistih, ki pojejo. Takrat sem jaz rekel, to bom prekinil in razmišljam, kako na najlepši možen način ljudem, sobivajočim, dopovedati, da je dajanje tisto, kar osrečuje. Če pogledamo naravo, narava zmeraj daje več, kot smo mi vložili in svoje energije in semen, denarja, česarkoli. Narava nas zmeraj obdari, čeprav tukaj obstaja, ne, 7 sušnih let in 7 let debelih krav, ne, 7 let suhih krav, 7 let debelih krav in pameten kmet to ve, ne, zato si dela zaloge za leta suhih krav. Ampak zmeraj dobi več, kot vloži, razen v primeru, če je registriran kmet, potem mu prekleta korporacija Republika Slovenija določa, kaj on sme, pa kaj ne sme, pa mu določa, da mora evidentirati živali, pa mu določa veterinarske usluge, pa mu določa, s kako hrano se lahko hranijo živali. Vse mu določa prokleti parazit, ki nič ne da. Kmet pa temu parazitu uveri, da je legitimen in legalen ta parazit, korporacija Republika Slovenija, skupaj z inštitucijami, ne? Da je on dolžen dati. Ne, ni dolžen. Tudi z vilami lahko nažene vsakega parazitskega inšpektorja. Vendar, ker kmet tega ne ve, tega ne stori. Kmet ne ve, da so ti inšpektori poslani od parazitskega antisistema, nelegalni, nelegitimni in da nimajo nobene zakonske podlage. Vse delajo na svojo roko. Isto velja za zdravnike, isto velja za sodnike, isto velja za pravnike in za vse druge, ki služijo do obisti sprijenemu parazitskemu sistemu. In meni ni jasno, kako ljudje, pravzaprav se sprašujem, na kateri stopnji zavesti so ljudje, ki ne dojamejo, da je njihova vlada njihov smrtni sovražnik,
ki ne dojamejo, da je potrebno opustiti ta sistem, ki ne dojamejo, da se je treba osvoboditi vsake odvisnosti, ki ne dojamejo, da je potrebno odgovornost za svoje življenje vzeti v svoje roke, da je potrebno svoje zdravje vzeti v svoje roke in da je treba živeti v skladu z naravo, po naravnem pravu, po naravnih zakonih, vse drugo pa odfukat. Jaz gledam, tam se Primož Durjava na vse kriplje bori, in daje vse od sebe, nihče od konzumerjev se ne vpraša o tem, kako Primož Durjava živi, a ima sredstva za preživetje. Nihče ga ne pokliče in ne vpraša, Primož, a kaj rabiš? Kaj to pove? To pove, da tudi v domorodni skupnosti ni ljudi, ni človeka, paraziti so. Samo na svojo korist gledajo. Odkrito vam rekel, ko vam jebe mater takim? Spizdite, da vas ne vidim. Sram vas bilo. Kako bo z vami nekdo kreiral novo družbo, ki bazira na zdravih temeljih, če ste vi gnilobe? To niso ne bratje, ne sestre, Alan Šorli. Da se vrnem, na zadnjih dveh srečanjih smo skupaj zbrali toliko denarja, da so vsi iz ljudske pisarne presenečeni. In jaz bom vsako srečanje, ki ga organiziram, organiziral na zdravih temeljih. In ne bo nobenega ločevanja. Meni je čisto vse eno, s kakimi nameni pride kdo na naše srečanje. Meni je to čisto vse eno. To, če me nekdo sovraži, je njegov problem. Če me nekdo ne prenaša, je njegov problem. Če je nekdo užaljen, pa to je njegov problem, to ni moj. Pa naj vsak razreši svoje probleme. Meni je čisto vseeno, od katere institucije je nekdo na naše srečanje poslan. Meni je čisto vseeno, kakje namene ima ta institucija. In na obeh srečanjih smo se imeli fenomenalno. Lahko je žal vsakemu, ki ni prišel. In tudi to, kar bom sedaj organiziral, predvidoma konec januarja, meseca, dobrodošli vsi ljudje, vsi, ki vam lahko rečem, da ste človek, ostali, gnoj, spizdi, da te ne vidim, parazit. Prideš na srečanje, žreš, piješ, pa še arogantno in prepotentno se obnašaš, to smo v Kopru doživeli. In jaz te bom prenašal celo noč. A nikogar nisi ozavestil, nikogar novega nisi pripeljal, nisi daroval. Zgini! To je božanska etika, božanska morala in božanski pristop. Se spomnite, ko smo se šalili, ne? So se ljudje organizirali, pa je prek Murc pripelo šunko, pa je Štajerc pripelo vino, pa je Korošec pripelo govedino, pa je Dolenc pripelo cviček, pa je Primorc pripelo pršut, Gorenc pa brata. Takega, kot je Gorenc, pa njegov brat, ne rabimo, zginte prokleti paraziti. Takega obnašanja v domorodni skupnosti ne bo. Tako je razvita šolar, vsak je dobrodošel in s tem se bo vsak nalezel
ljubezni, veselja, dobrote, kaj ti prišel je med brate in med sestre. In nihče ni brezhiben. Nihče na tem svetu ni brezhiben. Vsak ima svoje kikse. Vsak ima svoje napake. Zakaj tukaj obstajamo? Zato, da en drugemu pomagamo pri odpravi teh napak. Egotriperski, narcisoidni idioti pa gojijo zamere, obrekujejo, opravljajo, organizirajo neke svoje skupine, kako smo pomembni in tako naprej. Pa to je bolno, bratje in sestre. To je tako bolno, da bolj bolno ne bi moglo biti. Daliborka, lahko prineseš karkoli, poglej, na teh dveh srečanjih smo imeli obilje hrane, obilje pijače, obilje dobre volje, obilje ljubezni, obilje razumevanja. Različni smo prišli med sabo, smo bili med sabo, pa smo se kljub temu ujeli in se imeli lepo. Najlažje je razdvajajo idioti in tisti, ki so kontaminirani s koščejskim anglosaksonskim programom, razdvoji pa vladaj. In na vsakem srečanju naj je obilje. Na vsakem našem srečanju naj je obilje. Mehanizem je čisto preprost, ne moreš se usesti in sebi reči, zdaj si pa srečen. A si? Nisi in ne moreš biti. Kdaj je lahko človek srečen? Ko osreči drugega. Koliko vas se zjutraj zbudi z mislijo, koga naj pa danes osrečim? Če se ne zbudite s to mislijo, ali pa že zjutraj, preden spijete kavo, pokadite cigaret ali pa karkoli, počnete. Če nimate težnje po tem, da bi koga osrečili, ste navadna pizda na dveh nogah. In sedaj, ko to veste, prenehajte biti pizde. Čisto enostavno je. Čisto enostavno je. Vsak trenutek, vsak od nas ima priložnost prenehati postati pizda. Ali pa ne človek. Tudi življenje ne more priti od zunaj. Jaz gledam, večina posameznikov funkcionira tako, da od zunaj pričakuje srečo, od zunaj pričakuje življenje, od zunaj pričakuje, pa to je parazitizem. Pa ti si taki mora to kreirati. Ti. Nihče ne bo namesto tebe. In Slovenija je tako bolna, toliko bolne populacije na kupu še ni bilo. Pod pizdo, dragove Sonik, pojmujemo hinavce, dvoličneže, licemere, tiste, ki se delajo fini, tisti, ki te objamejo, pa držijo nož v svoji roki in čakajo, da ti ga zabijajo v hrbet. Ljubosumni, zavistni, maščevalni. To so pizde. To niso ljudje. Pizda je karakterna, karakterna, kak bi rekel, oziroma nekarakterna kreatura. Ja, Miha Vogler, tudi pezde, se je včasih reklo, ali pa seronje. In kako pol taki lahko sebe imajo za človeka? Imajo samo podobo človeka, vsebina pa govori nasprotno. Kajti človek je nekaj, kar žari od znotraj navzven. Zato pa v tej, kak bi rekel, nevredni civilizaciji, vse gre na formo, obliko. Poglejte te ksihte, če pogledate licemerne ksihte, oblečene žabe, Marija, prav imaš.
Se se ne smejijo pristno. Naučeno se smejijo. Iz oči jim žari mržnja, sovraštvo, oni pa imajo nasmeh, nasmešek na obrazu. Poglejte vse te lutke, prostitutke na javnih medijih. Vseeno 3-4, vseeno učeno. Poglejte politike, naučeni so. Kogarkoli poglejte na javni sceni. Oni so naučeni, oni niso pristni, to niso ljudje. To so lutke, kreature, izumetničena bitja. In takim ne moreš reči, da so človek. Bravo, drago vesonik, prav imaš. Taki se sebe ne marajo. Vkolikor bi sebe imeli radi, ne bi dovolili, da se jih uči, kako manipulirati z ljudmi, kake geste uporabljati, kake besede uporabljati. Deliti umetne nasmeške in tako naprej. Ja, evo, s tem bi jaz zaključil to temo, povem vam pa tako. Nič ni izgubljenega in nič še ni zamujenega. Branko Gašperšič, jaz sem razmišljal, aby mi dva imela danes ob 10 zvečer live ali ne, kot si mi predlagal. In načelno se strinjam, ne morem ti pa nič obljubiti. Tako da bodi pripravljen okrog 10 zvečer, ne, lahko se zgodi, da bom utegnil s tabo narediti live. Ne, in seveda ste v ta live, kolikor se bo zgodil, vsi srčno vabljeni, ne, lahko pa da ne. Preden zaključim, bi še to prenesel. Vsak časten člen domorodne skupnosti naj pripelje na naše srečanje konec januarja meseca vsaj 4 že pripravljene nove člene, ki bodo na srečanju podpisali izjavo, da so živi, in pristopno izjavo k domorodni skupnosti. Kajti domorodna skupnost, kot že veste, je edina rešitev, edina, če pa obstaja še kaka z besedo na dan. To je edina rešitev, kajti to je edini način, da se znebimo do obisti sprijenega sistema parazitske korporacije Republika Slovenija, njenih organov, njenih predstavništev, politikov in ostale bande mafijaške, ki ne služi živemu človeku, ampak služi koščejem hazarski mafiji. In to lahko odkrito govorim, brez bojazni, da bi imel kake posledice. Nisem tako nor, da bi služil nečemu, kar ugonablja življenje, kar planira vakcinacijo oziroma izredne razmere, vojno stanje, kar planira muko ljude. Mene tu ni zraven. Poserem se na to. Poserem se na to. Kapirate? Raje grob, bolje grob nego rob. Se pravi, raje grem v grob, ko da sem sužen, ali pa prodajna roba, prodajna stvar. Poserem se na osebno izkaznico. Poserem se na velike črke. Ni te avtoritete na svetu, ki bo meni odrejala, kaj lahko pa kaj ne smem. Ki bo meni odrejala, kako, kako življenje lahko živim, kakega ne smem. Ki bo meni odrejala, a jaz odločam o svojem zdravju ali ne. Poserem se na vsako avtoriteto. Pa kdo je ta? Pa jaz živim svoje življenje, to je moje življenje, to je moje telo.
Poselim se na družbena pravila. Za mene družbena pravila ne obstajajo. Bonton za mene ne obstaja. To je drek. To je drek. Vi, če želite, živite po pravilih. Jaz nimam nič proti. Svobodna je volja, svobodna je izbira. Jaz živim po svojem srcu. Zmeraj tukaj in sedaj. Poserem se na korporacijo Slovenija. Poserem se na svetovno zdravstveno organizacijo. Poserem se na Washington DC. Poserem se na NATO pakt. Poserem se na Evropsko unijo. Poserem. To za me ne obstaja. V mojem vesolju, v mojem umu tega ni. Če pa v vaših umih, pa imate idealno priliko, da to zbrišete z glave. Kajti tisto, česar nimate v glavi, vas ne bremeni. Čisto enostavno. Če je kako vprašanje, pa ja, seveda Daliborka, isto Vatikan. Poserem se na papeža, na jezuite, na masone. Poserem se. To v mojem življenju ne obstaja. Jaz živim po svojem srcu, ne pa po tujih narekih, po nekem rimskem pravu, po neki kvazi ustavi. Svetovna zdravstvena organizacija ima svojo ustavo. Jaz nisem del tega. Mene ta ustava ne zanima. Maske me ne zanimajo. Cepiva me ne zanimajo. Apsolutno to nima z menoj nič skupnega. In ne želim biti s tem okužen. Raje grem v grob. Meni ni težko zapustiti tega telesa, katerikoli trenutek. Jaz tikam vsakega človeka. S tikanjem, ko se obračam na kogarkoli, ti. Temu človeku ne priznavam avtoritete. Se pravi, ti nimaš nobene avtoritete nad menoj. Lahko sva ravnopravna in jaz tebe kot človeka, kot sobivajočega, spoštujem, vikal te pa ne bom. Še Boga ne vikam. Kaj bom tebe? Pa kdorkoli ti si. Mene zanima. In nekdo, ki se zgrozi, ker ga tikam, je potreben zdravljenja. On živi v prepričanju, da se ga mora vikat. Še posebej fakultetno izobraženi ljudje, doktori, znanstveniki itd. Za njih je žalitev, če ga tikaš. Riti v srane, idiotske. Navadne riti so. Kaj ti pri človeku, ki ne priznava družbene lestvice, ki ne priznava tega piramidalnega sistema, višji in nižji, ne? Avtoriteta nič ne pomeni. Se imam je svojo avtoriteto. S komerkoli komuniciram, ima on pravico do svoje avtoritete. Da se pa nekdo postavlja nad mene, jebem mu mater! To je nesramnost. Koja pizda mene izda. Bravo, Branko Gašperšič. Lahko pa zaključimo, lahko zaključimo tudi s čim vedrim, lepim. Mislim, da sem vam natresel dovolj tega, ne?
da si sami pojasnite, da sami pridete do določenih spoznanj, tudi to, da spremenite pri sebi tisto, kar je opaženo iz zunanjega sveta, pa je zelo moteče, strani svobodnega človeka, svobodnih ljudi. Povedal bi samo to, nekdo lahko zaslužni samo tvoj ego um in tvoje telo, tebe, ne more nihče zaslužniti. In ko ti prideš k sebi, ko prideš do samospoznanja, pa ti si popolnoma svoboden. Ni avtoritete, ni države, nikogar ni nad teboj. Nikogar ni, ki bi ti lahko karkoli odrejal, pogojeval in tako naprej. Posereš se na vse to, pa naj sebe pogojuje, naj sebi odreja. To je njegov problem. Z drugimi besedami ne dam se jebat, ker vem, kaj sem. Vem, odkot sem, vem, zakaj sem tukaj in kam grem potem. Dobro, tu sem načel nekaj, ne, glih kar razmišljam, ne. Načel sem, pa bom to povedal, ker vidim, da ni vprašanj, ne. Načel bom temo strah. O temi vezani na strah in na strahove bom povedal samo to. Če fašisti držijo populacijo, fašist je cerkev, in, se pravi cerkvena oblast, in fašist je posvetna oblast. Če ta oblast, ker je združena, cerkvena in posvetna oblast, sta združeni v eno oblast, vlada strahom, lahko vlada strahom samo nevednim. In strah, ki ima svoj vzrok v nevednosti, je najpogosteje prisoten strah. Znebite se tega strahu, znebite se vladavine. Vprašajte se pa, zakaj jaz izražam potrebo globoko v sebi, po oblasti, zakaj izražam potrebo po cerkvi, zakaj? Pa s tem izražam potrebo po strahu. Kajti oblast in cerkev mene dajeta v nižji položaj od tistega, ki pripada živo rojenemu človeku. Zakaj jaz ponižujem sebe? Zakaj jaz dovoljujem? Zakaj vzdržujem to? Pa jaz sem idiot, totalni idiot, kajti s tem jaz kreiram sebi bolezni in nesrečo. In celotna družba je bolna. Bolna. In večina populacije je neozdravljivo bolna. In žalostno je to, da se tega ne zaveda. In žalostno je tudi to, da zelo, zelo malo ljudi ima jajca načeti tako temo. Ker to, kar vzdržuje, ste v gonobi. Evo, toliko za danes. Hvala, ker ste me poslušali, hvala, ker ste me prenašali. Vse vas imam rad. Slava vsevišjemu, slava rodu, slava veliki pan slovenski domovini. Pa še to, vsa slava delegaciji pri Privremene narodne skupštine Naroda dostojnog Beograda, ki je v najvišje dobro srpskega naroda bila v Ruski federaciji, ne glede na to, da so vsi popljuvani, ignorirani in tako naprej, ne, od lastne populacije, ne, ustrajajo in imajo vso mojo podporo pri tem in pri tem imajo podporo vseh častnih členov domorodnih skupnosti. Vsaka jim čast. Čas bo pokazal, da je populacija v Srbiji samomorilna, samoubilačka.
OK, v redu, spuštujmo njihovo izbiro. Nočete svobode, nočete zdrave družbe, nočete države. Ne priznavate legitimnosti, edini legalni in legitimni instituciji v Srbiji, pol pa pejte s korporacijo vred. Tja, kamor si nihče ne želi iti. Kajti, če ste ustvarjali zlo, ste zla deležni. Pa izvolite. Vzrok, posledica. Evo, toliko od mene. Lep dan, še naprej vsem, kolikor ga je še ostalo. In do sledečega mojega javljanja. Vse vas imam rad. Še enkrat slava vse višjemu, slava rodu, slava veliki pan slovenski domovini. Adio, bratje in sestre. Adio je v italijanščini z Bogom, sa svevišnjim. Adio.